ustrežljivi, strokovni in pa tudi hitri svetovalci, ki ti pomagajo in odgovorijo še na vsako takšno zahtevno vprašanje. Vse zveš. Tudi za tiste ljudi, ki nimamo pojma o avtomobilizmu, ki približajo ta svet tako blizu, da je tvoja odločitev na dlani. Hitro se odločiš, potem pa zbiraš res samo še barvo. Tako, odločitev je bila moja. Fičko je moj. Kako pa pride do Fičkota? Ni problema. Pri Vajtu dobiš vse na enem mestu. Kaj pa pomeni vse na enem mestu? Če nimaš denarja, ti to zrihtajo. Zrihtajo ti financiranje. Tudi zavarovanje dobiš pri Vajtu. Skratka, vse na enem mestu, brez težav, hitro, brez izgubljenega časa. Pri podjetju White Team smo se odločili za nakup lahkega tovornega vozila zaradi prijaznosti prodajalcev in strokovnosti, s katerim so nam omogočili, da smo kupili pravo vozilo za naše potrebe. Kasneje smo se odločili tudi za nakup tovornega vozila, ki ga naša dostava uporablja za različne teže tovore. Gledamo tudi na racionalnost uporabe samih vozil, tako da gledamo na porabo vozila, kakor tudi na stroške vzdrževanja. Tovorna vozila Fiat Professional dosega vse standarde, ki jih zahtevamo. Tudi v primeru, da bi prišlo do okvare, nam White Team zagotavlja hitro zamenjavo vozila z nadomestnim, tako da lahko našo storitev opravljamo na mehanizmu.